Dovolite mi, da vse skupaj prav prisrčno pozdravim. Najprej te imenitne otroke, ki so nam tako polepšali današnji svečani trenutek. Takoj zatem pa seveda našega današnjega gostitelja, župana najlepšega mesta na svetu, kot večkrat reče, gospoda Zorana Jankovića. Ob tej priložnosti koristim tudi to možnost, da mu v svojem imenu in v imenu vseh nas iskreno čestitam za tako visoko in odločno zmago na volitvah. Gospod župan, čestitam. Naš napovedovalec, višji štabni vodnik Andrej Jurjević je na kratko, a učinkovito predstavil vse elemente delovanja manevrske strukture narodne zaščite. Zato mi bo lahko čisto na kratko orisati nekaj detaljev. Ne samo zaradi tega, ker smo varovali in čuvali vse, kar se je dogajalo v glavnem mestu Ljubljana, ampak tudi zaradi tega, ker smo svojim delom presegli tudi ljubljanske meje in poskrbeli za to, da smo v razmeroma kratkem času organizirali močno vojaško strukturo, sestavljeno iz mož in tudi deklet, organiziranih v odrede, čete in samostojne vode, jakosti preko 4200 mož. Naša pripravljenost, da naredimo takrat vse, kar je potrebno za obrambo novih demokratičnih pridobitev, je bila velika, v tem smo uspeli. Tisto, kar se mi zdi zelo pomembno in nas krasije, tudi to, da smo tudi v vsem nadaljnem postopku osamosvajanja stali čvrsto ob strani državi in tudi takrat, ki je bilo morda najtežje v tem času, v vojni za Slovenijo. Poskrbeli smo za to, da je Ljubljana ostala cela, da ni bila razrušena. Vsak od vas, pripadnikov manevrske strukture teritorijalne obrambe oziroma kasneje angažiran v teritorijalni obrambi, je dal svoj velik prispevek temu, da imamo danes lahko takšno Ljubljano, kot jo imamo. Spoštovane slavnike, spoštovani slavnici, spoštovana pokovnika, gospod Butar, gospod Šonc, gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, drage učenke, učiteljice in redateljice, gospod Šorević, drage kolege, sodelavci, sodelavke. Iskrene čestitke za vašo 20. obletnico in ta nagovor je zame izjemno težak iz enega samega razloga, kajti prenedavni predsednik Republike Slovenije, dr. Miro Tirk, imel zame enega najlepših in najboljših govorov ob vaši proslavi. Če gledam današnjo sestavo tu, mi dovolite vseeno, da potegnem neke paralele tisto, kar sem se jaz naučil iz naše zgodovine. Pogledam te junake, ki ste prinesli osvoboditev Slovenije leta 1945 in omogočili, da je Ljubljana mesto heroji, ki ste poskrbili za to, da je Ljubljana že vsa desetletja ponosna in svobodna. Potem smo živeli v miru skoraj pol stoletja, se razvijali, bili za primer, ostali v skupni državi in ko je prišlo do tega, država mora razpasti, je to dejstvo, vendar zame še eno vprašanje, ali se mora res tako razpasti, da je bilo polno krvi in polno smrti posod na tem področju. Prišli ste vi in Slovenija in Ljubljana je imela primerjavo z ostalimi področji izjemno malo žrtv. Vaša zasluga, ki jo ne more nihče vzeti. Svoje uspehe, svoje delo, svojo odgovornost do države, nekrat ki ste vsili svoje življenje, danes je na granicu nekaj nekaj kot 200. 191. 191 številki mi gre še predobro. Če boste vi skupaj ostali in si vi med sabo razdelili tisto medaljo skupno, katere skupaj je ta samostojnost prišla, ki je nadgradnja, še enkrat udarja to, kar so nam dali partizani in partizanke. Nadgradnja tega, da smo svobodni, da smo še samostojni v Evropski uniji. Bomo lahko to obdržali, mislim, tisti, ki bomo govorili o vaših delih, pisali o vaših delih, tisti, ki bomo poskrbeli, da boste imeli svoje mesto v muzejih,
da bodo te, ki za nami stojijo, ne, naše učenke, lahko bodo v svojih stricih, starših, stari starših, zakaj živijo v samostojni, neodvisni državi, kako biti Slovenije, članice Evropske unije. Ne bom ponavljal zgodb, kako se je gradila Slovenija, da danes praktično nimajo osnovnega minimuma za življenje. Država, ki želi biti uspešna, ima samo eno točko. Vlada bo vedno uspešna, kadar bo našla pravo presečišče med konkurenčno, kompetentno državo na svetovnem merilu in pa socialno državo. Kje je tista točka? In tu si iščemo. In jaz se upam trditi, da smo v Ljubljani to točko našli. Ampak da smo jo lahko našli, da imam najboljšo ekipo, hvala vam. Hvala tistim pred vami, ki so dali svobodo te državi. In vam, ki so dali samostojnost. In vsega tega, hvala za vašo pozornost, tudi hvala za vaš glas, ki ste mi ga dali. In sem prepričan, da na tem področju spoštovanja vašega dela, tisto, kar ste vi dali v Ljubljani, ne boste imeli nobenega nasprotnika. Stali bomo v strani. Hvaležnost, da lahko danes mladim predajamo mesto, ki je najlepše na svetu. In s tem je zaključil, s ponosom to, da sem lahko gostitelj. Mislim, da je ta hiša zelo lepa. Upam, da bo tudi pogostitev. Še enkrat dobrodošli in hvala za vse, kar ste dali Republiki Slovenije in Ljubljani.